Thank you.
Občasni straži garde slovenske vojske pri spomeniku obtožuje, so v spomina žrtve nacističnega nasilja vence položili. Predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor. Delegacija občine Tržič, ki jo vodi župan Borut Sajovic. Delegacija Zveze združenje borcev za vrednote NOB Slovenije, ki jo vodi predsednik tovariš Marjan Križman. Venec je položila Milica Ješe v imenu francoskega združenja Amical de Mauthausen. Delegacija koroškega združenja Mauthausen komite Kärnten. Veleposlaniki oziroma predstavniki veleposlaništev Republike Avstrije, Češke republike, Francoske republike, Zvezne republike Nemčije, Republike Poljske in Ruske federacije. Slišali pa smo trobilni kvartet slovenske policije. Spoštovani prisotni, če pozorno prisluhnemo pesmi organizacije za človekove pravice Amnesty International, lahko slišimo besede. Nobenih mučenj več. Človekove pravice zahtevamo za vse. Ko raste, se človečnosti ustaviti več ne da. A za bodečo žico še mnogo sveč gori, potrebno je rjovenje, da na njo opozori. Vsako leto se tu, na tem mestu, poklonimo žrtvam nepojmljivega nasilja in ponavljamo besede, kot so svoboda, ljubezen, življenje, pravica in predvsem nikoli več. Ponavljamo jih v upanju, da naš kolektivni glas iz šepeta preraste v rjovenje. O pomoči danes prisotnih nam to zares lahko uspe. V veselje mi je, da lahko danes med nami pozdravim predsednika Republike Slovenije, gospoda Boruta Pahorja. Župana občine Tržič, magistra Boruta Sajovica. Gospom Sonjo Varščaj, preživelo taboriščnico koncentracijskega taborišča Auschwitz in predstavnico koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja. Doktorja Dragana Petrovca, pravnika in kriminologa današnjega slavnostnega govorca. Predsednika Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, tovariša Marjana Križmana. Gospo Milico Ješe, predstavnico združenja Amical de Mauthausen in direktorico Tržiškega muzeja, gospo Jano Babšek. Pozdravljam tudi vse visoke predstavnike diplomatskega zbora, goste iz avstrijske Koroške in seveda vse vas, ki vsako leto svojim prihodom počastite spomin na vse žrtve institucionaliziranega nasilja druge svetovne vojne. K pozdravnemu nagovoru sedaj vabim župana občine Tržič, magistra Boruta Sajovica. Prosim. Spoštovani gospod predsednik Borut Pahor,
ekscelence, dragi visoki gostje, gospe in gospodje, tovarišice in tovariši, sodelavci, organizatorji, muzealci, člani Borčevske organizacije, izgnanskih organizacij in še posebej vsem praporščakom in nastopajočim. Današnji dan, 12. junij, druga sobota v juniju, je spominski dan občine Tržič. Naš praznik. Praznujemo ga vsako leto in res sem vesel, da smo skupaj, da ste v naši družbi. Zato še enkrat, gospod predsednik, res hvala lepa, da ste tu. Naše naloge v teh zgodovinskih časih so zahtevne, ampak bistveno drugačne, manj težke od poti, ki so jo tisti na drugi strani za žico prehodili več kot 76 let nazaj. Sprašujem ste, kaj je sporočilo takih slovesnosti? Eno, samo in preprosto. Naj se to nikdar in nikoli več ne ponovi. Preprosto si ljudje, človek, tega ne zasluži. Omeniti moram še en dogodek na temelju te zgodbe je nastalo tudi izjemno pobratenje med Tržičem in francoskim mestom iz Alzacije Saint-Marie-Omin. Letos praznujemo 55 let sodelovanja. Dajmo lepo prosim en aplavz za naše prijatelje v Alzaciji. Zgodba takrat je bila zelo preprosta. Pomagali smo drug drugemu. Tržič so ujetnike pripeljali z vlaki, naprej je šlo peš ali s kamioni. Moje občanke in občani tedanjega časa so jim metali nekomu cigarete, košče kruha, polovico klobase in tako naprej. Podobno je bilo v Saint-Marie-Ominu, kjer so trpeli Slovenci in pa Jugoslovani. Gospe in gospodje, rojen sem 15 let po drugi svetovni vojni. Do leta 1990 sem živel v prepričanju, da se je kaj taga, kot se je dogajalo tukaj in na drugi strani tunela, ne more ponoviti nikdar in nikoli več. Ampak zgodila se je Srebrenica, zato in od takrat naprej so takale sporočila, take prireditve potrebne, nujne in pa dragocene. Zgodovina je in mora biti učiteljica modrih. Prosim in apeliram na zgodovinarje, da opravijo svojo vlogo ljudem, ki imamo svojo lastno glavo in pamet, ponudijo samo preprosta dejstva, znali se bomo odločiti sami. Nikdar in nikoli pa ni in ne more biti naloga zgodovinarjev, da tolmačijo zgodovinska dejstva, kot se nam zdaj dogaja, enkrat korist ene, enkrat korist druge opcije. V tem mesecu, nekaj dni nazaj, smo se poslovili od Davida Dušmana, zadnjega preživelega osvoboditelja koncentracijskega taborišča Mauthausen in od Franca Severja Frante. Oba sta bila zmagovalca tistega časa, zaslužita si vas aplavz. Žal, živih osvoboditeljev danes ni več ali jih je malo. Naša naloga vseh tukaj zbranih je, predvsem tisti, ki delamo v javni službi ali v politiki, da sporočilo, vrednost in dragocenost njihove žrtve prenesemo na sinove, vnuke in pravnuke, samo za to gre. Vesel sem, da kadar govorimo o taboriščih, da se tam ne zgodovinari, nihče več ne prereka. V taboriščih so bile zgodbe znane. Točno se ve.
Kdo je bil na eni strani bodeče žice, kdo na drugi? Lačen, ponižan, pretepen, premražen. Spomin tukaj ohranjamo s pomočjo Tržiškega muzeja in s pomočjo države. Občina Tržič dobro sodeluje z vsemi vladami, z vsemi predsedniki in z vsemi na Ministrstvo za kulturo, ki nam pomagajo, da gre ta zgodba lepo naprej. Zahvaliti se moram našim muzealcem, predvsem restauratorjem, ki izjemno skrbijo za to dediščino. Hvala tudi vsem tistim, ki so prispevali panoje pred vhodom v taborišče in jih bomo danes predali namenu. Še posebej gospodom iz nemškega veleposlaništva, gospodu Ridlu, začetniku te zgodbe, Francozom, Poljakom, Avstrijcem in pa seveda Ruski federaciji. V drugem delu tudi odpiramo novo muzejsko enoto Tržiškega muzeja. Slišim, da bo naš muzej zato že drugič dobil Valvazorjevo nagrado, ki je najvišje priznanje na področju muzealstva, priznanje, ki ga podari stroka v Sloveniji. Ne bomo se pa še ustavili. Do konca leta postavimo še tudi skulpturo mednarodnega umetnika Seijija Kimota na nekdanjem mejnem prehodu. Za konec, gospe in gospodje, hvala, ker ste tu. Thank you, danke, spasiba, merci, džinkuje, grazie.
Hana Šaus, Neža Fajdiga, Tinkara Soklič, Teja Meglič, učenke Eve Dukarič v glasbeni šoli Tržič so za nas zaigrale melodijo Welške uspavanke, ki jo mama poje svojemu otroku. Mama zagotavlja otroku v tesnem objemu miren spanec, skrb in tudi varstvo. Pesem povzema želje vsakega starša za svojega otroka. Mirno življenjsko pot, ki je ne kazijo tragedije. Starši in otroci so povsod enaki. V Parizu, v Göttingenu, v Gazi, v Moskvi, v Varšavi, v Ljubljani, v Damasku in tudi v Tržiču. Tako poje tudi pesem Göttingen, pesem sprave med Francijo in Nemčijo, ki jo je napisala židovska pevka Barbara. Ključno sporočilo pesmi Göttingen pa je še pomembnejše. Naj se nikoli več ne vrne čas, ko kri in sovraštvo uničujeta svet. Sporočilo spominjanja in opominjanja odmeva tudi v besedah tistih, ki so koncentracijska taborišča doživeli in preživeli. Mednje sodi tudi Sonja Vrščaj, predstavnica koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja, ki je preživela grozote koncentracijskega taborišča Auschwitz. Sonja Vrščaj je bila tam, tako kot še mnogi, le številka. Številka 8, 2, 3, 9, 6. Danes stara 96 let, govori za vse umrle številke, o Auschwitzu pripoveduje zlasti mladim, jih seznanja z grozljivim početjem, z interniranci in jim polaga na srce, naj bodo v življenju občutljivi za družbene pojave, ki lahko vodijo v različne oblike nestrpnosti. Gospa Sonja Vrščaj, prosim vas, da z nami delite pozdravne besede. Tako kot je rekla napovedovalka, govorim v imenu vse tistih, ki jih ni več, ki smo skupno preživeli ta peku druge svetovne vojne. Pred minilo je že 80 let, odkar so se odločili veliki, da našo ljubo domovino razdelijo med seboj, vzgojijo njene prebivalce, uničijo kot narod in priključijo zavedno dele naše domovine svojim državam. Mi se s tem nismo strinjali. Dokazali smo, da imamo svojo domovino neizmerno radi. Zato imamo že pred tem časom velike junake, ki so znali o pravem času odločiti, da so jo ohranili v takem obsegu, kot je bila še leta 1941. Med te spadajo tudi general Maister, njegov kolega, tigrovci žrtve, bazoviske žrtve, ki so dokazovali, da smo Slovenci ponosni na svoj jezik in da želimo in hočemo ohraniti to našo zemljo tudi za naslednje rodove. Seveda, reakcija je bila grozna. Okupatorji so ustanovili zapore s strahovitim mučenjem. Ustanovili koncentracijska taborišča po Italiji, Nemčiji in Hrvaški ter Mačarski. Vse z namenom, da ljudje, ki bodo odpeljani v ta taborišča, se nikdar več ne vrnejo domov. Seveda, bila so taborišča, kot sem rekla, vseh teh državah in po svoji krutosti nekoliko različna. Najkrutejša so bila nemška taborišča. Tam so poleg vseh tegob, ki so bile v vseh taboriščih, izkoriščali nas še kot delovno silo,
najcenejšo brezplačno delovno silo, da so nas še na ta način lahko več iztrebili. Najvišji, najtežje vrh vse te krutosti je bil vsekakor v Auschwitzu. Auschwitzu, kjer je napisal naš slovenski pesnik, kraj, kjer se je smrt utrudila do smrti. Zato je bilo tam tudi posebej organizirano vse življenje, ves red, če se lahko temu red reče, a ne? In pa tudi kraj sam izbran za to, da so bili, kot je nekdo napisal že v svojih spominih, idealni pogoji za umiranje. Nemci so hoteli tukaj na vsak način pokazati vso svojo krutost in sovraštvo do drugih, po njihovi teoriji, manj vrednih narodov, med katere so šteli tudi Slovane. Zbrali so vse, predvsem nemške kaznjence nemškega naroda po taboriščih, drugih taboriščih, kjer so se izkazali kot kruti v odnosu do drugih taboriščnikov. In tako so zbrali, kot sem rekla, med kaznjenci, kot so morilci, zločinci vseh vrst in po svoji značajni krutosti se izkazali kot primerne za red v Auschwitzu. Ti so bili pravzaprav nosilci vsega reda in tudi vsega zla. Poleg lakote in vseh tegob, ki so bile značilna za vsa taborišča, je bil Auschwitz še posebej znan po tepežu krutosti. Nihče izmed tistih, ki so nas nadzirali, ni hodil brez palce, krobača ali pa nekaj, s čimer se da pretepati. Pretepanje je bilo na vsakem koraku. Nisi vedel nekdaj, ne zakaj, vendar si bil tepen. Hoteli so nas spraviti na nečloveški nivo, s tem, da so nas tudi ponižali, da so nas ob prihodu že ostrigli do golega, obrili do golega, nas razkužili in pobrali vse, karkoli je bilo vezano na našo osebo. To je bilo z namenom ponižanja, tudi obleko so predpisali, le dva komada, ki pa ni bila niti tudi lagerska obleka, kot jo danes poznamo, je bila za nas prenobel. Zato smo imeli cunje, ki smo jih nosili, ne da bi kdorkoli jih čistil ali oprav. V njih smo bili oblečeni od ranega jutra do naslednjega jutra. Če je obleka, ker sem rekla, vsakem, to tako je bilo v vsakem vremenu, v vsakem letnem času, če se je obleka zmočila, se je morala na tebi posušiti. Mesece se nismo ne oblekli, ne umili, ker poleg tega, da ni bilo hrane, ni bilo tudi vode, ne za pit, ne za umivati. Vse, kar so tam naredili, od razuševanja do kopanja, je bilo z namenom dodatnega mučenja. Posebno se je vtisnil
tudi v spomin vseh nas, ki smo tam bili, apel 2 uri zjutraj, 2 uri zvečer, v popolni tišini čakati, da te preštejejo. Preštevali so nas kar naprej. No, in potem smo morali delati, in ko so nas pripeljali opoldne nazaj, zato, da bomo dobili glavni obrok kosila, neko juho, ki je bila skuhana, pravzaprav ne, da bi njene sestavine oprali, ker ni bilo vode, ja, da bom hitro končala. Ja, niso imeli ne lastne posode, ne lastne žlice. In morali smo večkrat jesti z ene in iste posode, po 3 ali 4, to se pravi vse z namenom čim večjega ponižanja ljudi. No, to je bilo tudi, kot sem prej rekla, ki je napisal, kjer se je smrt utrudila do smrti. Tudi vse to, kar sem zdaj povedala, ni bilo dovolj, ker je še vedno smrt premalo pobirala ljudi. Zato so si namislili še zaplinjevalnico mladih, starih, zdravih do tistega trenutka in pa krematorij, ter njihov pepel potem raztrosili po ekonomiji, lagerske ekonomiji. Kje so ti grobovi? Kdo ima svoj grob, tako kot zahtevajo nekateri sedanji politiki? Tako, to je bilo in vendar potem smo mi vsega začetka, ki smo prišli v taborišče kot aktivisti, kot udeleženci upora, smo tudi tam spoznali svojo dolžnost rešiti čim več življenj. Zato je bilo poleg trpljenja in mučenja tudi notranja organizacija, da smo se spodbujali, dvigali moralo in skrbeli za tiste najšibkejše. Na ta način tudi rešili veliko življenj, da so se lahko vrnili v domačo domovino. Nikdar nismo obžalovali, da smo se odločili za to pot. Dali smo na razpolago svoja življenja, največkrat mlada življenja, zato, da ohranimo Slovenijo, ljubo domovino, ljubo zemljo, za sebe in vse naše bodoče. Ne. Tako smo, tudi ko nismo delali, smo se vzpodbudili za to, da smo lažje prenašali vse te gobe, združevali, peli naše slovenske domoljubne in partizanske pesmi, te na ta način dvigali moralo, da nas je več preživelo. In vrnili smo se. Nekaj se nas je vrnilo, veliko jih je tam ostalo, zato če greste kdaj tja, poklonite se pri slovenski tabli v spomin na tiste, ki niso tega preživeli. Mi, ki smo prišli domov, smo se pa z velikimi travmami, tudi po vojni, smo se srečevali, zbirali in vedno govorili le o tam, ob naših srečanjih. Zato naj ne bo ta spomin na ta taborišča pozabljen. Zahvaljujemo se vam, da tako lepo skrbite za slednji spomin na te čase in kraje. Ne? In prosimo, da ja, in smo po vojni z vso veliko ljubeznijo nadaljevali z izgradnjo porušene, požgane domovine. Ne? In
to vse z namenom, da ne bi pozabili tisti in da bi še naprej mladim ljudem povedali, kako je treba imeti rad svojo domovino. Domovina, to je nekaj, kar je zlata beseda in ki smo jo vedno radi izgovarjali. Zato prosimo. Imejte radi svojo domovino, tako kot smo imeli mi. Ne dovolite, da tisti, ki imajo sedaj moč, bi kakorkoli jo razprodali za ta umazan denar, zato ker bi mi dali vse življenje in če bi bilo treba še enkrat za to, da bi jo ohranili za vse večne čase. Imejte radi domovino, radi tako, kot smo jo imeli mi in ne bo propadla. Naj bo merilo za bogatstvo domovine, zadovoljstvo ljudi, prebivalcev, ne denar, milijarde in podobno. Bodite občutljivi za vsak prehud pohleb in sovraštvo, ker to se razbohoti v neznanske razmere vse do svojega viška, to je do vojne. Hvala vam lepa, da se nas spominjate. Hvala vam lepa za vse, kar boste še naredili za našo domovino. Počivaj, jezero tihoti in listje rahlo mu šumi. Ob jezeru temni noči mlad partizan molči stoji. Ob jezeru partizan molči stoji. Obljubo deklica je dala, da bo čakala tisti dan, ko bo svoboda zasijala, ko se povrne partizan. Ko bo svoboda zasijala, ko se povrne partizan. Ko drugo leto borbe mine, prejela draga pisemce, da partizan v vrh planine prebila krog. Da partizan v vrh planine prebila krogla je srce. Počiva jezero v tihoti in listje rahlo mu šumi. Na dnu samo dekle nesrečno mirno spi. Na dnu samotnega jezera dekle nesrečno mirno spi.
spomin na težke čase skupne zgodovine ohranja Amical de Mauthausen, ki so s Tržičem stkali posebne prijateljske vezi. Prosim, Milico je še, da v imenu združenja prebere njihov pozdravni nagovor. Spoštovani gospod predsednik Borut Pahor, spoštovani gospod župan Borut Sajovic, spoštovane veleposlanice in veleposlaniki, gospe in gospodje, dragi prijatelji, šerami. Francosko društvo Mauthausen se danes že drugo leto zapored ne more udeležiti slovesnosti. Kljub temu ostaja zvesto junijskemu srečanju na mestu nekdanjega nacističnega taborišča Ljubelj in obžaluje, da tega trenutka ne deli z nami. Prijatelji Slovenije so nam bili pripravljeni pomagati in v našem imenu prenesti naslednje sporočila. Med ujetniki obeh taborišč na Ljubelju so bili tudi številni Francozi. Njihova zgodovina je zdaj po zaslugi opravljenega dela in publikacij dobro znana. Še posebej pomembno vlogo pri tem je imel gospod Janko Tišler, katerega spomin častimo vsako leto. 76 let po osvoboditvi taborišča Ljubelj se najprej spomnimo mrtvih, saj vemo, da je preteklost pomembna za sedanjost. Spoštujemo ohranjanje sledov taborišča v naravi in številne muzejske aktivnosti, ki jih opravljate. Današnja komemoracija je pomembna za čas, v katerem živimo in za našo skupno Evropo. Francozi, ki so jih nacisti tukaj pridržali, so odražali demokratično Francijo, se pravi čudovito raznolikost. Predstavljali so zelo širok politični spekter, od borcev komunističnega odpora do proti republikanskih nacionalističnih desničarjev. Prihajali so iz vseh družbenih slojev. Ta raznolikost je bila za nacistični sistem nevzdržna. 76 let po zmagi nad nacistično Nemčijo ima ta slovesnost več pomenov. Spominski pomen, ideološki in praznični pomen. V mislih smo ohranili čudovite predstave, ki jih vsako leto na tej slovesnosti uprizorijo učenci tržiških šol in ki so bile pogosto namenjene neposredno prisotnim Francozom. Družine francoskih ujetnikov v taborišču Ljubelj živijo za puščino močnih prijateljskih vezi, ki so jih tu stkali slovenskimi prijatelji v tragičnih časih taborišča. Te humane geste v drugih krajih taborišča Mauthausen v Avstriji ni bilo ali pa bolj poredko. V južnem taborišču Ljubelj so taboriščniki med lokalnim prebivalstvom našli prijatelje. Vrnili se bomo leta 2022 in upamo, da se spet srečamo s prijatelji. To je sporočilo gospoda Daniela Simona, predsednika francoskega društva Mauthausen. Hvala. Sprava je mogoča tudi s pomočjo kulture. Spravo med Nemčijo in Francijo s pomočjo kulture najbolj zaznamuje šanson Göttingen, ki ga je napisala in leta 1964 tudi prvič zapela pevka šansonov Barbara. Pevka židovskega judovskega rodu s pravim imenom Monique Zerf, rojena leta 1930, ki se je celo drugo svetovno vojno morala skrivati na različnih krajih v okolici Pariza. Ko je nastopila v Göttingenu, je bil med poslušalci študent Gerhard Schröder, ki je kasneje postal nemški kancler. Besede njene balade je pred 18 leti uporabil v govoru ob 40-letnici Elizejske pogodbe o spravi med Francijo in Nemčijo. Dejal je takole. Bil sem doktorski študent v Göttingenu, ko je imela koncert s pesmijo, ki nam je šla v srce in je pomenila začetek čudovitega prijateljstva med našimi državami. Oprostite mi,
vendar otroci so enaki v Parizu ali Göttingenu. Naj se zato nikoli več ne vrne čas, ko kri in sovraštvo uničujeta svet. Pesem Göttingen bosta izvedla akademska glasbenika Darja Novak in Marko Mozetič Moza. Bien sûr, ce n'est pas la Seine, ce n'est pas le bois de Vincennes, mais c'est bien joli tout de même à Göttingen, pas de quai, pas de rengaine, qui se la monte et qui se traîne. Mais l'amour y fleurit quand même à Göttingen, et ça va mieux que nous, je pense, l'histoire de nos rois de France, Irmand, Peter, Ilga et Hans à Göttingen. Et que personne ne s'offense, mais les contes de notre enfance, il était une fois que commence. Göttingen, bien sûr nous avons la Seine, et puis notre bois de Vincennes, mais Dieu que les roses sont belles à Göttingen, nous nous avons nos matins blêmes et l'âme grise de Verlaine, c'est la mélancolie même à Göttingen. Quand ils ne savent rien nous dire, ils restent là à nous sourire. Mais nous les comprenons quand même, les enfants blancs de Göttingen. Et tant pis pour ceux qui s'étonnent et que les autres me pardonnent. Mais les enfants ce sont les mêmes à Paris ou à Göttingen. Au fait que jamais ne revienne le tombe du son et de la haine, car il y a des gens que j'aime à Göttingen, et lorsque sonnerait l'alarme, s'il fallait reprendre les armes, mon cœur verserait une larme pour Göttingen, pour Göttingen. La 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 la. Mon cœur verserait une larme pour Göttingen. K današnjemu slavnostnemu nagovoru vabim doktorja Dragana Petrovca, pravnika, kriminologa, penologa in kolumnista. Spoštovani doktor Dragan Petrovec, vabim vas, da v današnjem slavnostnem nagovoru ubesedite svoje razmišljanje. Prosim. Pismo Barbari. Ljuba Barbara, ta svet ni več tvoj svet. Zapustila si ga že pred leti. A če tudi bi bila še med nami, ta svet danes ne bi bil tvoj svet. Svet iz pesmi, ki si jo napisala in pela in po kateri so si ljudje podali roke. Če od nekod zreš nanj, si žalostna. Tvoja želja se ni izpolnila. Zapisala si. In naj ne vrne se med nas krvi in mržne težki čas. Morda se bo želja izpolnila, ko bomo zbrali dovolj poguma in se uprli. Da, upor.
upor z besedo, upor s pesmijo, upor z resnico, ki mora biti v naših besedah. Upor brez nasilja, a upor vsak dan proti vsaki krivici. Vsi, ki polagamo vence, spletene iz rož, besed ali glasbe, na te svete kraje nečloveškega trpljenja in premnogih smrti, vemo in gledamo, kako se zlo razrašča. Spoznavamo, da nismo dovolj pogumni, da bi se z njim borili brez omahovanja, brez preračunljivosti in nepopustljivo. Preveč je politikov, ki sejo sovraštvo, in politikov, ki to dopuščajo in mirno opazujejo, ali pa se pretvarjajo, da ni nobene nevarnosti. Najbolj tragične žrtve preteklega časa so se spremenile v neusmiljene maščevalce in sejalce smrti. Oporo jim dajejo mnoge učene glave, ki ustvarjajo teorije, kakršna je na primer tista o upravičenosti preventivnega etničnega čiščenja. Ustvarjeno je največje taborišče na svetu, Gaza, skoraj 2 milijonoma ljudi. Ljuba Barbara, pišeš in poješ o otrocih, ki so enaki po vsem svetu. Res je, rodijo se enaki, a umirajo zelo različno. V Gazi, v valovih Sredozemskega morja in še marsikje umirajo drugače kot v Evropi. Umirajo nedolžni, le kakšen bi sicer bil otrok, in ne vedoč, zakaj morajo umreti. Kadar nam prikazujejo slike iz taborišč, je eden najpogostejših prizorov mala deklica, ki si zaviha rokav in pokaže vtetovirano številko na podlahti. Človek, otrok, je postal oštevilčeni predmet v inventuri za odpis, izbris, uničenje. A to vrstno žigosanje nam ni tuje niti danes. Na podoben način smo Slovenci izbrisali več kot 5000 pri nas živečih otrok. In še pred nekaj leti ni bilo prostora v dijaškem domu prav blizu nas za 6 begunskih otrok. Pravzaprav je tam bil prostor, ni ga bilo v naših srcih. Barbara, tvoja pesem ne sme biti zaman. Ne sme se izgubiti s teboj. Tvojih besed ne sme raznesti veter, da se ne bi več slišale. Ponesti jih mora med vse ljudi, da iz njih usklijejo upanje, vera, moč in pogum za spremembe. Če se kdaj srečamo, ljuba Barbara, naj se srečamo s čisto vestjo, da smo se borili za tvoje besede in da tvoja pesem ni bila zaman.
Pesem Kje so tiste stezice je na harmoniki zaigral učenec glasbene šole Tržič Žan-Luka Pegan Žvokl, ki svoje glasbeno znanje pridobiva pod mentorstvom Jana Ulčnika. Koroška narodna pesem govori in poje o zaraslih stezicah, ki jih počasi prerašča trava in grmovje. Podobno tudi naš kolektivni spomin na grozote in resnico koncentracijskih taborišč vse bolj zastira tančica časa in pozabe. To tančico pozabe odstira nova muzejska enota z razstavo koncentracijsko taborišče Ljubelj-Mauthausen 1943-1945. Danes bo uradno odprta in predana svojemu namenu. Oblikovana je tako, da je v spredje postavila ljudi številnih evropskih narodnosti, ki so bili žrtve preteklih dogodkov. Predvsem pa želi pomembna sporočila iz tistih nečloveških časov prenesti v sedanjost za boljši jutri. Razstavo sta sofinancirali Republika Slovenija in občina Tržič. Namenu bomo predali tudi informacijske panoje. Pred vhodom v spominski park nekdanjega koncentracijskega taborišča namreč odslej stojijo novi panoji v 6 jezikih. Pobudo za postavitev panojev je delo veleposlaništvo Zvezne republike Nemčije, ki so se mu pridružili še veleposlaništvo Francije, veleposlaništvo Republike Poljske, veleposlaništvo Ruske federacije in veleposlaništvo Republike Avstrije. Vabim predstavnike teh držav v Sloveniji, da ob tej skupni gesti spregovorijo nekaj besed o nujnosti ohranjanja spomina. Najprej vabim njeno ekscelenco, veleposlanico Avstrije, Elizabeth Alison Kramer. Sehr geehrter Herr Präsident, sehr geehrter Herr Bürgermeister, sehr geehrte Frau Jeje, und sehr geehrter Herr Krischmann, sehr geehrte Damen und Herren. Ich bedanke mich für die Einladung. Spoštovani gospod predsednik, spoštovani gospod župan, spoštovana gospa Milica Ješe in spoštovani gospod Marjan Križman. Spoštovane dame in gospodje, najprej iskrena hvala za vabilo, da smo, lahko, da smo se lahko udeležili današnje spominske slovesnosti. Redko se znajdemo na kraju, kot je današnji, kjer trčita lepota narave in gora ter sprevrženost človeškega uma, kjer se v idilično tišino zarezuje težko breme preteklosti. Težko je dojeti, da stojimo prav na mestu okrutnosti, razčlovečenja in neskončnega trpljenja žrtev. Trpljenja, ki ni prizadelo in zaznamovalo zgolj internirancev, temveč tudi več generacij njihovih družin in prijateljev. Vsem žrtvam in trpečim obljubljamo, da zločini, ki so bili storjeni nad njimi, nikoli ne bodo pozabljeni, ampak ohranjeni v večjem spominu. Obljubljamo, da se bomo soočili z odgovornostjo, da sprejmemo resnico, če tudi je zelo boleča. Obljubljamo, da bomo odgovorno bdeli nad našimi otroci, ter jih, kakor tudi prihodne generacije, obvarovali vseh oblik rasizma, nestrpnosti, radikalizma in ekstremizma, ter jih poučili, da se temu pogumno zoprstavijo. Naj živijo združeni v Evropi in v prihodnosti, v kateri ne bo prostora za sovraštvo in vojno. K besedi vabim njeno ekscelenco, veleposlanico Francije Florence Ferrari.
Spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije, spoštovani gospod župan, spoštovani gospe veleposlanici, spoštovana gospoda veleposlanika, spoštovani prijatelji. Pričujoča slovesnost nam predstavlja vsakoletno priložnost, da se spomnimo tukaj interniranih zapornikov, kot tudi vseh tistih, ki so trpeli in izgubili življenje v koncentracijskih taboriščih. Med zaprtimi na tem kraju so bili namreč, poleg državljanov drugih evropskih narodnosti, tudi številni Francozi. Toda danes šteje predvsem povezovanje, ki nas opominja, da želimo zgraditi svet, v katerem se tovrstna tragedija ne bo več ponovila. To je tudi pomen venca, ki ga vsako leto skupaj z nemškimi kolegi položimo sem. Pravzaprav je to tudi namen zelo lepega sodelovanja, ki poleg mnogih držav povezuje tudi mestno hišo in tržiški muzej in ki je nastalo na pobudo mojega nekdanjega kolega, veleposlanika Klausa Riedela, ki je na tem mestu ustvaril spominske plošče. Cilj tega skupnega projekta je zagotavljanje dostopa informacij javnosti v več jezikih, kar bi omogočalo boljše razumevanje tega kraja in njegove zgodovine. Ob tej priložnosti bi se rada zahvalila tudi organizaciji Amical de Mauthausen in zlasti gospodu Kristjanu Tezirju za njegovo pozorno branje francoskega besedila. Ta dejanja so zelo pomembna za ohranjanje spomina na našo skupno evropsko preteklost, posejano z velikimi tragedijami, prav tako pa lahko služijo kot nagovor vsem državljanom, s pomočjo katerih bomo lahko zgradili Evropo miru in blagostanja. K besedi vabim njeno ekscelenco, veleposlanico Nemčije, Natalie Kutter. Herr Präsident, Herr Bürgermeister, Exzellenzen, meine Damen und Herren. Hunderttausende Reisende passieren jedes Jahr den Loibl-Pass. Die wenigsten wissen um die dunkle Geschichte dieses Bauwerks. Gospod predsednik, gospod župan, ekscelence, gospe in gospodje. Predol Ljubelj vsako leto prevozi na 100.000 potnikov. Le malo kdo ve za temno zgodovino tega objekta, ki so ga med letoma 1943 in 1945 med drugim gradili francoski, polski, sovjetski in jugoslovanski jetniki koncentracijskega taborišča. Prisiljeni so bili v upravljanje težkih in nevarnih del in bili trpinčeni. Mnogi osvoboditve koncentracijskega taborišča niso dočakali. Za mojega predhodnika, veleposlanika Klausa Petra Riedla, je bilo zelo pomembno, da ta del pretekle zgodovine postane še bolj viden. To taborišče je namreč del najstrašnejšega poglavja v zgodovini naše države, saj so bili Nemci tisti, ki so to storili svojim sosedom. Te zgodovine nočemo in ne smemo pozabiti. Moja država je odgovorna za to, kar se je zgodilo takrat. In danes mi vsi skupaj nosimo odgovornost, da se kaj takšnega ne bo nikoli več ponovilo. Zahvaliti bi se želela vsem, ki so si v zadnjih desetletjih prizadevali za ohranjanje spomina. Predvsem nekdanjim taboriščnikom, ki so se še danes pripravljeni soočiti z bolečim spominom, ter nam na ta način predajo zapuščino, kakor tudi mestu Tržič in Tržiškemu muzeju. V čast nam je, da lahko danes skupaj z vami ta spomin naredimo vidnejši. Vaše delo je in ostaja neprecenljivo. Heute gemeinsam mit Ihnen das Gedenken sichtbarer zu machen. Ihre Arbeit bleibt leider unverzichtbar. Nekaj misli pa bo z nami delil tudi veleposlanik, njegova ekscelenca Poljske, Krištof Olenski. Spoštovani gospod predsednik države, spoštovani gospod župan občine Tržič, spoštovana gospa direktorica Tržiškega muzeja, excellences, ladies and gentlemen, nobody can take away or destroy the inalienable right of every person to dignity.
Nihče ne more oduzeti ali uničiti neutuljive pravice vsakega človeka do dostojanstva. Na kraju strahotnega potepanja človečnosti, na tem koščku zemlje, ki ga je zaznamovala sramota evropskih ideologij modernosti, nacizem, fašizem in komunizem, označenih simboli Gulaga in Auschwitza, bi rad izrazil svojo globoko zahvalo magistru Borutu Sajovicu, županu občine Tržič in gospe Jani Babšek, direktorici Tržiškega muzeja, za njuno veliko delo pri reševanju spomina na vse, ki so trpeli v tem koncentracijskem taborišču. In hvaležnost za njun trud, ki žrtvam nemških in avstrijskih nacistov vrača dostojanstvo. Poljaki so bili poleg Francozov najštevilčnejša narodnostna skupina ujetnikov. Tukaj so jih zadrževali predvsem zaradi etničnih in rasnih razlogov. Tako kot ujetniki sovjetske vojske so bili Judje in drugi Slovani tarče genocidne politike Tretjega rajha. Sence vseh žrtev taborišča Podljubelj Mauthausen upijejo, naj se jih spominjamo. Če pa bo veliki krik tukaj izmučenega človeka Evropi obrodil sadove, se je treba soočiti z vsemi ustreznimi posledicami, ki izhajajo iz splošne deklaracije človekovih pravic. Deklaracija vsem ljudem slovesno priznava prirojeno dostojanstvo vsakega človeka. Vsakomur priznava pravico, da svobodno išče resnico, spoštuje moralne norme, uresničuje pravice in zahteva življenjske pogoje, ki so vredni človeka. To so splošne, nedotakljive in neutuljive pravice. Zato spomin na Podljubelj Mauthausen, spomin na Auschwitz, spomin na Gulag in Kolimo ne sme nikoli izginiti. Če pa bo prišlo do tega, bo z njim propadlo tudi naše človeštvo in človekove pravice bodo ostale le mrtva črka na papirju. Will remain only the empty slogan. Thank you. Za nekaj misli vabim njegovo ekscelenco, veleposlanika Rusije, prihajam Timur Evazov. Уважаемый господин президент. Spoštovani gospod predsednik republike, spoštovani gospod župan, spoštovani gospod Križman, dragi prijatelji. Сегодня мы Danes smo po dobri tradiciji zbrali tu, pod Ljubeljem, da počestimo spomin na vojne ujetnike, ki so umrli v nacističnih koncentracijskih taboriščih. Poklanjamo se spominu na vse, ki so jih nacifašisti hladnokrvno in kruto pobili v Mauthausenu. Sklanjamo glave pred vsemi žrtvami nečloveške vojne, ki so jo sprožili nacisti, pred državljankami in državljani različnih držav sveta, pred tistimi, ki so šli skozi pekel koncentracijskih taborišč, bili ustreljeni in mučeni, umrli od lakote in bolezni. Žalujemo za nje in se spominjamo nesmrtnega podviga pripadnikov armad proti hitlerovske koalicije, ki je premagala fašizm. Sovjetska zveza je za to zmago plačala najbolj strašno, previsoko ceno, 27 milijonov življenj. Tega nikoli ne bomo pozabili niti mi, niti naše otroci. Na eni od stel spominskega obeležja je veleposlaništvo Rusije postavilo marmornato ploščo v spomin na naše rojake, ki so umrli tu zaradi izčrpavanja in nečloveškega ravnanja. Naša skupna odgovornost do preteklosti in prihodnosti je, da naredimo vse, da preprečimo ponovitev teh strašnih tragedij. Naša sveta dolžnost do spomina milijonov umrlih je skupno nasprotovanje poskusom potvarjanja zgodovine druge svetovne vojne, opravičevanje ali celo upravičevanje nacizma in nacističnih zločinov. Sleherni poskusi izenačenja žrtv in krvnikov, osvoboditeljev in okupatorjev so nemoralni in nezdružljivi z zavestjo normalnih ljudi. Načela meddržavnih odnosov, ki temeljijo na enakosti in medsebojnem spoštovanju, ki jih je oblikovala proti hitlerjevska koalicija, so postala osnova povojnega svetovnega reda.
Prepričani smo, da se medsebojno zaupanje, kot pričajo nauki preteklosti, lahko gradi le na trdnih temeljih zgodovinske resnice. Rad bi se iskreno zahvalil vodstvu Republike Slovenije, vseh slovenskih mestnih občin in občin ter državljankam in državljanom za njihovo skrb, za številne spomeniki sovjetskim in ruskim vojakom, ki so padli na slovenskih tleh. Zelo to cenimo. Na slovenski zemlji. Mi to očin cenim. Želim vam nadaljnje uspehe pri premenitem in nujno potrebnem dan danes delu ohranjene zgodovinskega spomina in razumevanje nauka v preteklosti, pa tudi nove uspehe pri krepitvi zaupanja med narodi, miru in mednarodnega sodelovanja. Hvala. Letos mineva 30 let, odkar je naša dežela postala država Republika Slovenija. Zanjo smo si kot narod prizadevali več stoletij. Zanjo smo se borili, tvegali in se trudili. Morda pa je danes naša naloga, da se zanjo spravimo, da presežemo notranje in zunanje delitve, saj naša skupna domovina, naš dom pod svobodnim soncem. Kako redko kdaj slišiš besedo domovina, kot da je ni v slovarju, kot da je nad njo anatema izrečena. Slišiš le republika. Te besede se kri drži, pravično in krivično prelita. Skoraj kakor revolucija. Vem, da ta mora biti, ko ljudstvo ne more več jarma nositi. Lahko jo razumem, teže spoštujem, ne morem pa je ljubiti. Preveč ran in strahu prinaša tudi tistim, ki niso nič krivi, tudi tistim v njej življenje ugaša, ki so komaj še živi. Domovina pa je dom, je zavetje in počitek za še takega izgubljenca. Je ena sama, kakor mati. Pred zadnjo skladbo bodo prizoriščem zapustili praporščaki. Na koncu bi se rada zahvalila vsem, ki so kakorkoli pripomogli k izvedbi današnje slovesnosti. Hvala učenkam in učencu glasbene šole Tržič in njihovim mentorjem. Dari Novak in Marko Mozetič v Mozi, trobilnemu kvintetu Slovenske policije. Vsem, ki so pomagali pri izvedbi slovesnosti od občine Tržič, Združenja borcev Tržič, koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja pri Zvezi Združenja borcev Slovenije, domačim gasilcem, ekipi TV Medvode in vsem, ki ste prispevali svoj kamenček v mozaik spomina. Scenarij prireditve sta pripravila Iztok Pipan in Mojca Poredoš. Prireditev sem povezovala Maja Tekavec.
Kot je bilo povedano že uvodoma, vas najprej vabim, da se sprehodimo proti prostoru nekdanjega taborišča, kjer bodo veleposlaniki skupaj prerezali trak in tako simbolično predali uporabo nove informacijske panoje. Takoj po prerezu tega traku pa vas prosim, da skupaj odidemo proti karavli 297, kjer bomo namenu prerezom traku predali prenovljene razstavne prostore v taborišču Mauthausen Ljubel. Prosim vas, da se obeh dogodkov udeležimo v skupini, da bodo naši redarji lahko zagotovili varen prehod magistralne ceste. Nasnidenje prihodnje leto na tem mestu, kjer se je nekoč kršila temeljna človekova pravica, sedaj pa se tu slavi človekovo dostojanstvo. Pazite nase, ostanite zdravi in nasvidenje.